Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Odstop predsednika vlade Cerarja je očitno najbolj koristil listi novinarja Bojana Požarja. Po včeraj objavljeni anketi Medijane je kljub medijski blokadi ter lažem in manipulacijam, ki jih v njej širi medijsko-politična konkurenca, podpora zrasla za 150%. S tem izjemnim skokom navzgor pa je že tik za Desusom in na zanesljivi poti v parlament. Vi pa gledate oddajo VV Faktor, resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali. Birokracija nas ubija. Tudi po odstopu nam premier Cerar svojo SMC Kumbaja koalicijo še naprej greni in komplicira življenje. V zadnjem delu oddaje pa Formula 1 se vrača. TV3 z neposrednimi prenosi dirk Formula 1 v hipu postala najbolj gledana televizija pri nas. Premier Cerar je odstopil in bo do konca mandata užival samo še v nebrzdanem političnem kadrovanju in privilegijih svoje funkcije. Kljub vsemu pa nam z neštetimi birokratskimi nesmisli še vedno vsak dan greni življenje. Kako nas birokracija ubija in kako temu narediti konec, se bomo pogovarjali. S Tino Mamičem in magistrom Ivanom Simičem. Toplo pozdravljena. Pozdravljena. Tino, ti si imel pred kratkim en tak zelo zanimiv birokratski nesmisel, ne? En primer, kjer si moral sam ga sebe pooblastiti. A nam lahko kaj več poveš o tem? Ja, jaz sem s 1. Januarjem sem spremenil status iz samostojnega novinarja v samozaposlenega kulturnega delavca ali književnika. Aha, zakaj smo to naredili? Daj nam najprej to povedi. Zato zaradi računov, da sem lahko več, da imam širšo dejavnost, ne, da lahko lažje, pač, da dam rodovnike, ker se z novinarstvom ukvarjam bistveno manj kot z drugimi stvarmi. In zdaj to je na Ministrstvo za kulturo. To pomeni, da bi z ene pisarne nesli papir v drugo pisarno in bi se to naredilo v 15 minutah, če bi sploh bilo treba, ne? Ker je vse isto, ne? Praktično. Pa ne v taki razviti državi, kot smo mi. Ja, ja, ampak zdaj, če bi dal skupaj vse delo, kar sem naredil za to, bi porabil vsaj 3-4 dni samo za to, da sem urejal papirje. Ne? In eden najbolj smešnih papirjev, ne? Tega jaz res ne razumem. Ne? Ja. Je bil, da sem moral sam napisati pooblastilo, v katerem sam sebe pooblaščam, da se sam sebe zastopam. Ne, tu je na tak dokument, kjer piše. Zgleda kar zahtevno, pa si to znal vse izpolniti. Ja, samo mislim, zaradi tega, ker mi je tista po telefonu pomagala, ne, da sem znal izpolniti. Ne. Yeah. Tako da, torej, Tino Mamič, davčna številka ta in ta, pooblaščam Tina Mamiča z isto davčno številko, ne? Torej, to je iz tega. Se pravi, Tino Mamič zdaj lahko tebe, Tinota Mamiča, zastopa v pravnih poslih. Tako, tebe, ki si itak samostojna pravna oseba, Tino Mamič, če prav razumem. Tako je. Dobar. Ivan, kako to komentiraš? To so tri osebe. Tino Mamič novina, Tino Mamič samostojni podjetnik in Tino Mamič fizična oseba. Se pravi, to je troje din. Troje din. Tino je troje din, tako ko bo. To so tri božje osebe. Samo ena davčna je. Aha. Ja, gledaj, ja, sej, Bog ima tudi verjetno samo eno davčno številko, ampak je troje din. Dobro, evo, to je pač za uverturo. Ivan, kako ti zdaj to komentiraš? Ti si drugač kot direktor davčne uprave, takrat še, ne, kasneje ratala finančna, si odpravil kar nekaj birokratskih ovir. Med drugim si uvedel tudi ta informativni izračun dohodnine, ne? To je bila ena od teh zadev. Predtem smo uvedli, bom rekel, pošiljanje podatkov z elektronsko pošto, kajti prej so to zavezanci pošiljali na disketah in potem, ko sem to poskušal uvesti, oziroma ko sem rekel, da mu uvedli, so bili takoj napadi, kar je klasika v državni upravi, to se pa ne da, to pa ne gre in tako naprej. Ampak enostavno moraš riniti in na koncu ti uspe, ker jaz pravim, da državna uprava je servis davčnih zavezancov pa državljanov in mora narediti vse, da jim je dosti bolj enostavno. V tistem času, to je bil pa takrat Virantov predlog, je bilo tudi uvedeno, da državni organi morajo dokumente, ki jih imajo pri sebi, da jih morajo sami izbrati in da ni treba več zavezancem teh dokumentov zbirati, kar je bil takrat velik napredek in v primerjavi z nekaterimi drugimi državami imamo dosti dobro urejeno. Čeprav pa se še zmer pojavljajo težave, določene birokratske, predvsem tudi opažam veliko utujenosti, bom rekel, državnih organov. Zadnjič sem, torej tudi na mojem blogu sem napisal
telefonski pogovor, moj telefonski pogovor z eno tajnico na davčni upravi Republike Slovenije, na finančni upravi Republike Slovenije. Yeah. Če želite to, pritisnite ena, če želite to, pritisnite dva, če želite to, pritisnite tri, če želite to, pritisnite pet, šest. In ko sem pritisnil šestko, da želim, da me povežejo z določeno osebo, ne, se mi oglasi čez nekaj sekundi, pravi, vsi operaterji so zasedeni, tu. In tako moraš pomiti parka. Torej, jaz sem bil zmeraj proti temu in tudi, ko sem bil direktor davčne uprave, sem zahteval, da mora na telefonu sedeti fizična oseba, ki bo odgovarjala, ki bo povezovala in tako naprej. Torej, ti moraš državno upravo približati zavezancem, ne pa jo tujiti z nekimi telefonskimi tajnicami. Ker po eni strani govorimo, da ne moramo zaposlovati ljudi in bolj, da delajo tajnice, ne? Po drugi strani pa poslušamo in beremo o kadrovanju v zadnjih dveh mesecih. Ker sem siguren, da en kader, ki se bo zdaj zaposlil, pokrije 4-5 telefonistk. Zaradi tega pravim, da veliko je ljudi, ki vejo, kako to izboljšati, ampak ti ljudje, mislim, se ne bodo odločali, da bi šli v državno upravo zaradi vseh peripetij, ki se dogajajo. Zdaj, Tino, kaj ti praviš? Ne? Ti imaš dejavnost že kar nekaj časa, pa kot smo prej slišali, si povedal, še zdaj nisi doma v tem. Zdaj, kako to pol do konca kariere se učimo, ali vendarle bi bilo treba tukaj narediti neke korake za to, da bi se stvari poenostavile za ljudi, ki hočejo delati po pravilih. Ne? Se to je treba povedati. Pač, mi, ki smo tle vdaji, pač vsi delamo po pravilih. Ne iščemo ovinkov pa stran poti. Ne? Ampak očitno te hoče prav demotivirati, da ne bi recimo se tako obnašal. Ne? Se to je sistem, birokratska vlada, ker je birokrat na čelu vlade, ne zna drugače, ne? On ne razume. Mm-hmm. Ne? To je, ni njegov svet. To je kot da bi, ne vem, če ne znaš angleško, pač se ne moreš pogovarjati v angleščini. Ne? In to je nekaj takega. Ne? Zato je tudi vlada je celo naredila akcijo Stop birokraciji, ampak je to brez veze, popolnoma neučinkovito in jaz sem celo poskusil, oziroma tako je bilo, ko sem dobil zadnjega otroka, sem porabil ene 3-4 dni, da sem tri dni sem porabil, da sem uredil vse papirje. In potem sem napisal en tweet, ne, pač kako je to, ker se spomnim v Luksemburgu pred par leti, oziroma že precej nazaj, no, ko ni bila še elektronika tako razvita, pa sem vse naredil v 15 minutah. Ne? No in potem so mi vlada Republike Slovenije so mi s tweetom odgovorili, da jim je žal, da sem imel tako kalvarijo in da če jim opišem moje težave, ki sem jih imel pri teh stvareh. No in jaz sem nič hudega sluteš, sem seveda napisal eno dolgo pismo, ne dve strani, In poslal. In kaj so oni naredili? Ja, to, da so rekli, da sem si ali jaz vse kriv, ali da je vse normalno, ali da je vse logično, ali tako, mislim, je brez veze. Ne? Jaz sem dal ene predloge, se potrudil, zato da mi oni rečejo, nič se ne da narediti, vse je v skladu z zakonom, vse je dobro. Ne? Pa je brez veze, ne? Da se grejo, da spodbujajo državljane, da dajo predloge, ker jih ne upoštevajo. Ne? Iz pozitivne strani moraš pogledati. Saj ti niso predlagali, da se preseliš v Luksemburg za stalno, recimo. Ne? A veš, pa ne boš imel več težav. Ok, predlagam, da si zdaj pogledamo en konkreten primer, kako birokracija zavira razvoj. Lokalni razvoj v Sloveniji je do leta 2020 na voljo dobrih 96 milijonov evrov iz treh evropskih skladov. A postopki prijave na razpise so tako zapleteni, da je moral vsak prijavitelj v povprečju najmanj trikrat vložiti dopolnila. Na Ministrstvu za gospodarstvo in Agenciji za kmetijske trge pa potrebujejo kar pol leta za odločanje o posamezni vlogi. Triglavska jezera in Bjuška presihajoča jezera. Kaj imajo skupnega? Lepota, privlačnost in edinstvenost, ki pa niso dovolj izkoriščene. Zato jih želijo v Triglavskem narodnem parku in na Bjuškem približati turistom, hkrati pa ohraniti njihovo nedotaknjenost. Skupaj so dve leti pripravljali projekt turističnega razvoja in upravljanja z jezeri, za katerega bi lahko od Evropske unije dobili 200 tisoč evrov. A vse skupaj je padlo v vodo zaradi 46 evrov. Toliko naj bi namreč občina Pivka dolgovala finančni upravi. Zato je Agencija za kmetijske trge projekt zavrnila. Za mene to ni več agencija za razvoj kmetijskih trgov, ampak je predvsem detektivska agencija, ki išče napake in gre predvsem za birokratske napake, ki nimajo vpliva na izvajanje projekta. Evo, zdaj smo videli en tak, lahko rečemo mirno, ne, banalen primer.
Ob tem moramo opozoriti tudi naše gledalce in gledalke, da je po zakonu je meja 50 evrov, ki jih ne smeš biti dolžan. Očitno Agencija za kmetijske trge je šla še nižje, 46 evrov. Prijavitelji so sicer ob prijavi preverili, ali imajo dolg do Fursa, ali ga nimajo, ga niso imeli, so imeli celo presežek, ampak potem med tem, ko je Agencija za kmetijske trge študirala njihovo vlogo, je pa Furs naredil en poračun za 46 evrov in so izpadli iz igre. Šlo je pa v bistvu za mednarodni projekt, ker so bili tudi zunanji partneri v skupni vrednosti 700 tisoč evrov. Kako to komentirate? Tukaj je zelo, če lahko, zelo zanimivo je, ker gre za simboliko tu v ozadju. Tista pivška presihajoča jezera so tam, kjer je bil doma Martin Krpan, ki se je tudi boril z birokracijo in ga je tudi država silila v tihotapljenje. On tega ne bi delal, on je pač s tem služen, bi bil pripravljen plačevati davke, ampak ni smel tega tovoriti. Za razliko od drugih, ker je imela država monopol. In nekaj podobnega se dogaja danes in točno na istem mestu. Tako da je pivka je res dobila, ko bi rekel, po glavi, popolnoma brez veze. Presihajoče jezere, se je, veš, to že ime. Mogoče je zato, ker je župan ni njihov, ker je eden redkih županov, ki ni rdeč. Aha, ok. Jaz smo že na političnem področju. Ja, ampak državna uprava je politična. Ne? Bom jaz povedal, kar se tiče tega primera 46 evrov. Ta zadeva je čisto enostavno rešljiva in ne vem, zakaj je niso rešili. Jaz sem imel v praksi do sedaj več takih primerov. Sploh to, ko si povedal, Aljuš, da je naknadno davčna uprava nekaj poknjižila. Pomeni, to je vse dokazljivo in pomembno je v teh razpisih, da v trenutku vložitve izpisa nimaš dolga. Vse, kar se zgodi pozneje, se mora dokazati, vidijo se tudi, bom rekel, zgodovinski dogodki in če se dokaže, da se je to dejansko zgodilo pozneje, lahko se zgodi, da so tudi knjiženi neki rek obrazci za nazaj in tako naprej. Vse te zadeve se dajo, bom rekel, rešiti in jaz do sedaj, torej nisem imel nikoli nobenih težav, pa je res šlo za še manjše zneske kot je tale. Zato me preseneča, da se niso znali pravilno obrniti in dokazati, ker je na finančni upravi to razumejo. Ne, oni so vse, razpis je bil tako napisan. Ne, razpis je napisan, da na dan vložitve ne smeš imeti davčnega dolga. Ja, in njim ker je agencije... Ja, njim se lahko zgodilo, da so naknadno... To je vse res, kar praviš, ampak sem da ti pojasni, kaj je bilo v tem primeru. To smo že rešili. Ja, sam tukaj je bil problem, da Agencija za kmetijske trge ima tako napisano, da samo vpraša Furs, ali so poravnane vse obveznosti. In če Furs odgovori ne, kar v tem primeru je, zaradi teh 46 evrov, je avtomatsko prijava ni sprejeta. Ne, Aljuš, problem ni na Fursu, problem je na Agenciji za kmetijske trge. Aljuš, če jaz izvem, da so dobili od Fursa tak odgovor, potem rečem Agenciji za te kmetijske trge, počakajte, vam bomo dokazali, da na dan nismo imeli dokaza, potem se obrnem na Furs, z dopisom jim in z dokumenti jim dokažem, da sem imel prav in to se reši. To meni, jaz tukaj ne vidim, mogoče smo imeli preveč nerodni ali pa niso vedeli, kako to zadevo rešiti, tako da škoda, če se je to zgodilo, ampak po drugi strani pa normalno država ne sme biti tako pikolovska, in tukaj ljudi lovijo na nekih malenkostih, na drugi strani nam pa, ne vem, z vagoni ali pa kar z ladjami odhajajo razno razne zadeve, ki jih nihče ne želi videti. Tako da jaz, to je moje mnenje, da je ta znesek je že po tistim limitom 50 evrov in poleg tega gre za zadevo, ki se je zgodila pozneje. Tako da to je rešljivo, ampak je odvisno tudi od vodstvenih ljudi na teh položajih in ker imamo veliko ljudi na vodstvenih položajih, ki se odločijo za neko funkcijo, ki jo ne obvladajo, se nam dogaja ta zadeva. In tudi prej, ki si govoril, verjetno sem imel v mislih predsednika vlada Cerarja, da pač ni znal zadeve urediti. Glej, ti moraš imeti pod sabo ljudi, ki to obvladajo. Normalno je, da se on ne more s tem ukvarjati. Je pa res tisto, kar jaz opažam, da nekateri uradniki se tudi ne znajo tega loteti. Jaz, ko sem bil direktor in tukaj in v Srbiji, jaz sem šel med ljudi, sem se usedel za računalnik, sem šel vnašati in sem rekel, glejte, zakaj pa to vnašate tako? Zakaj tukaj ljudje obremenujete? Zakaj to ne poenostavimo in tako naprej? Tako moraš delati, ampak to moraš poznati. Če tega ne poznaš, pa tega ne moraš delati. Če padeš ti na funkcijo iz neba, kako ćeš vedeti, kako naj se zadeva reši? Ne moraš. Glejte, osnovna težava je v tem, da državni uradniki in sama država, posebej vlada, ne razumejo, da so oni servis državljanov. Ne, da bi država mora biti v službi državljanov. Tako da, recimo, DURS mora pomagati podjetnikom, kako bodo na normalen način plačali davke in kako bodo čim manj plačali.
Zato je DURS. Zato, ker je, zato, ker ga mi plačujemo, ja. Zato, ker oni živijo od našega denarja. Moramo narediti krajšo pauzo za oglase. Tino, se opravičujem, bomo po oglasih povedali, zakaj jih plačujemo in kako morajo delati. Vrnemo se po oglasih, ko bomo nadaljevali s komentiranjem birokratskih bedarij.